Mi smo takoj po razsodbi upravnega sodišča, se je komisija sestala in seveda smo še enkrat pogledali razpisno dokumentacijo kot takšno, ker smo ugotovili, da mogoče dejavnik, ki govori o ceni, ne, je bil mogoče preveč vpliven in točkovan in je seveda bil tisti segment, ki je dejansko na nek način nas opozoril, da mogoče pa to ni v redu. In pa tudi tisto, kar se tiče dokazil posameznikov, ki bi pa bili želeli se zaposliti tukaj. In tako da je to bila tista odločitev oziroma tisti argument, na podlagi katerega smo se odločili, da sedaj, tako kot je tudi upravno sodišče reklo, da pač prvotni organ ponovno o tem odloča, so pač odločili, da ta trenutek ne podelimo koncesije. Ampak sedaj, da bi bil za naš namen trik, da bo to snaga mora biti kot takšna, ne glede na žrtve, kot to, s tem se ne bi mogel strinjati. Sedaj sledi to, da bo snaga, dokler ne bomo se odločili, ali bomo šli v izbiro ponovnega, bomo šli ponovno v razpis, ali pa bomo se lahko tudi, da bomo dali enemu izmed javnih podjetij oziroma direktno podelili, ampak ne koncesijo kot takšno, ampak tukaj še zdaj, ta trenutek še ni odločitve. Časa imamo dovolj na voljo, zdaj ni omejen čas, v kakšnem času je to potrebno, zdaj na kako smo odločili, v katero smer bomo šli, ta trenutek vam tega odgovora ne morem dati. Jaz sem pa najbolj vesel to, da pač živali, za tisto, kar je pač azil namenjen, so dejansko ustrezno preskrbljene. Tisto pa mislim, da ta trenutek je bolj pomembno, kot pa vse ostalo. Mi se zavedamo te, da nekdo potrebno skrbeti za živali. Za živali so dobro poskrbljene in bo seveda snaga, dokler ne bo nove odločitve, upravljala za azilom.